Manjšinske pravice in njihova aktualnost niso vprašanje, ki se tiče le koroških Slovencev. V novi 6-delni dokumentarni seriji podcastov 3 mlade novinarke za slovenski program RAI raziskujejo manjšinska območja v Italiji in avstrijskem Koroškem. Pod geslom Kdo se boji zamejskih Slovencev in Slovenk prikazujejo, kako podobni so izzivi na pravni, družbeni in politični ravni v Furlaniji, Julijski krajini in na Koroškem. Mlade novinarke se od vino srečajo, da nadaljujejo delo na svoji seriji podcastov. V 6 epizodah skupaj z domačini in strokovnjakinjami primerjajo protislovenske pojave ter zakonsko varstvo manjšin v Italiji in Avstriji, kot na primer sodstvo. Cela Zila nima dostopa do dvojezičnega sodstva, Dela in Roža nimajo dostopa. Nimamo sodstva. Se gledamo. Ja. Ker dejansko si po mojem niti ne postavljamo vprašanja, ne? O sodstvu, o tem, da dobro, naš zaščitni zakon iz leta 2001 dejansko je zelo solidno oblikovan, tako teoretično na papirju, ne? Človek morda tudi če ne zna slovenski jezik, mora pa poskrbeti, da jaz imam pravico spregovoriti v lastnem maternem jeziku, kar se pa ne dogaja. Isto je recimo tudi pri zdravstvenih uslugah. Ti lahko zahtevaš storitev tudi v slovenščini, ali pa če te oglobijo, lahko zahtevaš. Če te policija ustavi, globo, ne? Ja. Ampak večinoma se potem zaplete. Ne? Zanimivo, pri zdravniku tudi to pri nas sploh ni, oziroma v bolnici verjetno. Mislim, da kar se tiče določenih izpostav, recimo distretto se pri nas reče, to kar je zdravniški dom recimo, tam bi lahko ti zahteval. Po krajini Trst in Gorica, Slovenci v teh pokrajinah, recimo, da imamo šolstvo v slovenščini garantirano do konca višje srednje šole, do mature, da imamo dvojezične napise na celem območju, da so se priimki vračali že v izvorno obliko in tako naprej. Medtem ko recimo Slovenci v Videmski pokrajini, torej od Trbiža vse do Čedada, sploh niso bili upoštevani formalno kot del manjšine. Prav ta del italijanskega manjšinskega območja želita Lucija Tavča in Ana Grilc podrobneje raziskati. Za snemanje podcasta se odpravita v vas Bardo. Kdo se boji zamejskega Slovenca? Kdo se boji zamejske Slovenke? Kilometer, 2 kilometri. Te opozori glas navigacije, ko se pelješ v podhod. Levo in desno zdrsnejo mimo zelena, bela in rdeča. Nikoli še nisi videla tako ogromne naslikane italijanske zastave, kot je ta na teh občinskih stenah. V glavo se ti vsili slika otroka, ki oblizne igračo, to je moje. Oba čas delijo na obdobje pred in po velikem potresu. Luisa, ki je podcast, ki povabi na pogovor v muzej. Časi so znova težki, pravi, saj novi župan iz vrste Lege Slovencem prepoveduje uporabo njihovega lastnega kulturnega doma. Nažalost, tukaj so začela spet mračna leta, oziroma ne smemo več, ker imamo takega župana, ne nam dovoli, da uporabljamo socialne centre, ki so bili podarjeni od izseljencev časa potresa, to bi bilo leta 1976. Po velikem potresu se veliko Slovencev izselilo v ZDA. Domov se večinoma vračajo le enkrat na leto, 15. avgusta. Prav na Veliki Šman je novi župan v cerkev poslal karabinjerje, da bi preprečili tradicionalno procesijo. En primer, ko sem videl karabinjerje, ki so prišli v cerkev, ker smo imeli našega župnika, Vrenčeka, ki je želel narediti procesijo po maši 15. avgusta. Verjetno, ko si videl karabinjerje v cerkvi, je bilo to zate tudi neka retraumatizacija, zato ker v tistih mračnih letih Benečije so bili karabinjerji na domu večkrat vezani prav na ustrahovanje slovenske manjšine. Biti Slovenec, se imeti za Slovenec, je bilo grdo videno, ne? Ker že od celega začetka cilj države je bilo uničiti
slovenstvo v teh dolinah. So prav to napisali na enem časopisu, ki se imenuje Giornali di Udine. Questi slavi bisogna eliminarli. In kako so naredili? So začeli šolo. Ne? In tako so učili samo italijanski jezik v šolah in pole, tle so bili močno reveži in nič niso jim pomagali, da bi izboljšali svoje življenje. Tako edina stvar, ki je bila možna, je bilo iti proč. In za italijansko državo je bila boljša tišina kot slovenska beseda. Zdi se mi, da je tudi projekt bil ful pomemben, ker pač naenkrat vidiš to vsakodnevno diskriminacijo, vidiš, koliko problemov sploh obstaja, ki jih mi enostavno požeremo, ker smo pač tako navajeni tega, ker je pač že desetletja, stoletja tako, da so Slovenci, Slovenke diskriminirani in si enostavno navajen in tako navajen, da tega sploh ne vidiš več. Dokazujemo, da so nekatere stvari, ki se v bistvu ponavljajo in da ne gre za neke nove oblike oziroma da se je fašizem, nacifašizem ponovno nekako prebudil, ampak da dejansko se spreminja v času in se dejansko prilagaja današnjemu času. Mračne zgodbe iz vasice Bado so le eden od primerov v 6-delnem dokumentarnem podcastu, ki razkriva zamolčane zgodbe iz sveta narodnih manjšin.